Na smučišču Celjska koča se letos obeta dobra sezona. Mestna občina Celje na območju Šmartinskega jezera načrtuje 6 prioritetnih projektov. V City centru odprli laboratorij otroške vedoželjnosti. Na žalskem odprtem prvenstvu v mini rokometu 33 ekip. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, pozdravljeni v dogodkih dneva na televiziji Celje. Smučišču na Celjski koči se letos obeta dobra sezona. Zaradi ugodnih razmer bo tam v kratkem mogoča smuka na vseh razpoložljivih progah. Z možnostjo nakupa kratkoročne vozovnice pa se letos želijo še približati svojim uporabnikom. Na smučiščih Celjske koče, ki se raztezajo vse do nadmorske višine 834 metrov, je vedno bolj živahno, saj tamkajšnji smučarski delavci pripravljajo vse potrebno, da bo smuka omogočena v maksimalnem obsegu in to ne samo med konci tedna. Letošnja sezona nam je in nizke temperature šla na roko, tako da smo že v decembru uspeli zasnežiti del proge, odprli otroški poligon, na to se potrudili, da smo izkoristili nizke temperature, zasnežili do vrha in trenutno zasnežujemo že CK2, tako da predvidoma v soboto odpiramo maksimalno celotno smučišče, kar pa v zadnjih letih ni bilo mogoče. Trudimo se skupaj, da maksimalno izkoristimo vsak dan, zato smo tudi v januarju odprli smučarsko progo tudi med tednom, tako da je smučanje sedaj omogočeno od 9. ure do poldne pa do 16. ure in na to nočna smuka od 17. in pa do 21. ure. Velika novost letošnje sezone so kratkoročne vozovnice, ki stanejo le 1 evro za otroke oziroma 2 evra za odrasle. Tako da smo omogočili smučanje tudi tistim, ki so v popoldanski smeni v službi, da lahko skočijo do poldne kakšno urco samo na sneg, pa potem v službo ali pa vsem, ki bi rajši kratek čas preživeli na snegu. Poleg plačljivih vsebin pa Celjsko smučarsko središče vabi k sebi tudi z brezplačno ponudbo. V letošnjem letu je prav tako ostal otroški poligon brezplačen, tako da so vsi sankači in pa tisti, kateri bi želeli narediti prve korake na snegu, vabljeni vsak dan od 9. ure do poldne pa tam do 17. ure. Le streljaj od Celja se bodo lahko na debudneži naučili tudi prvih smučarskih veščin. Tudi v letošnjem letu imamo 2 smučarski šoli, tako da se lahko tako tisti, kateri želijo narediti prve korake na snegu, tako tisti, ki se želijo tudi izpopolniti v smučanju, prijavi v tečaje skozi cel dan ali pa potem v skupinske tečaje v sklopu popoldanskih ur. Na svoj račun bodo prišli tudi tisti, ki se želijo preizkusiti v tekmovalnem smislu. Potrudili se bomo, da se bodo lahko tisti, kateri se najbolj želijo pomeriti tudi v hitrosti, lahko letos udeležili ob sredah tekem na Celjski koči, za pokal Celjske koče, tako da letos v 18. januarja je poteka prva tekma, na to pa bomo se potrudili do konca sezone vsako sredo organizirati pokal za Celjsko kočo. Do petka se na Celjski koči nahajajo otroci iz partnerske baške z otoka Krka, ki semkaj prihajajo že 8 let. Već se osjećamo kao kod kuće. Evo, ove godine je došlo 47 učenika od 1. do 4. razreda, znači od 7 do 10 godina. Tu se počutimo kod doma. Tokrat je prišlo 47 učencev od 1. do 4. razreda. Nekateri so prvi stopili na smuči, drugi pa so se tega naučili že prej pri gospodu Simonu, ki jih smučarske abecede uči že 8. leto. Vsakokrat obiščamo katero od celjskih šol, se družimo, naučimo pa se tudi pesmice v slovenščini. Družimo se, svake godine imamo iznenađenje v školi, pa potrudimo se naučiti pjesmu na slovenskom. V prihodnje bodo kapacitete hotela zapolnili še učenci iz Bosanskega Doboja, Hrvaškega Slavonskega Broda in Srpske Čuprije. Dodajmo, da smo v času obiska Celjske koče naleteli na smučarsko druščino z 80-letnim članom v svoji sredi.
Mestna občina Celje si je za letošnje leto zastavila 6 prioritetnih projektov, ki jih bo izvedla na območju Šmartinskega jezera. O prenovi sanitarij in pripravi razpisa za najemnika gostinskega objekta Brkati Som smo v naši informativni oddaji že poročali. Poleg tega se nameravajo lotiti še obnove makadamskega parkirišča in pešpoti okoli jezera. Mestna občina Celje si z izgradnjo ali posodobitvijo infrastrukture prizadeva urediti območje okoli Šmartinskega jezera in tako ta celjski turistični biser še bolj približati obiskovalcem. Eden izmed projektov je tudi ureditev parkirišča. Tudi za parkirišče govorimo v makadamskem parkirišču, ki je na spodnjem delu Šmartinskega jezera, je bila tudi že oddana projektna dokumentacija podjetju projektantu Ekologika d.o.o., tako da tudi tukaj še čakamo na vse možne izračune in potem bomo pač videli v kakšnem obsegu in pa v kolikšnem času je možno se pravi implementirati ta gradbena dela na samem parkirišču. Pri pripravi pa je še projektna dokumentacija za ureditev drugega dela pešpoti okoli Šmartinskega jezera. To je, se pravi, ureditev pešpoti okoli Šmartinskega jezera, gre za drugo fazo. Gre za drugo fazo, ta pešpot se trenutno, če tako lahko rečemo, se začne že pri v Novi vasi, pri Svetem duhu. To je ta povezovalna pešpot. Na Šmartinskem jezeru se pa konča pri Runtolah, pri teh lesenih pomolih. To pa vidimo z rdečo barvo. Tu nekje so Runtole in ti leseni pomoli. In ta obstoječa pešpot se bo potem nadaljevala takole, ne? Takole po rdeči trasi. Tukaj pri čolnarni Muzel vidimo, to je obstoječi ponton, se pravi ta most, ki je edino prečenje jezera v tem trenutku. Na skici z rdečo baro pa vidimo še dva dodatna pontona, ki sta predvidena, se pravi, da bi lahko obiskovalec, tekač ali sprehajalec na ta način zaokrožil skoraj celotno pot okrog Šmartinskega jezera in se potem priključil pri čolnarni Muzel, kjer je ta obstoječi ponton. To je prva trasa, je z rdečo barvo, modra trasa pa je projektirana pešpot faza 2, to gre pa vse tukaj okrog, kjer so tudi ta ribiška lovišča, ampak to je pa zelo težko govoriti, da se bo to implementiralo. Na občini upajo, da bodo lahko z deli začeli še v tem letu. Projektna dokumentacija je bila oddana projektantu Ekologika, tako da čakamo v bistvu na vse finančne izračune, koliko bi to stalo, kako bi to potekalo in kdaj bi sploh lahko to implementirali. V največjem nakupovalnem središču na Celjskem City centru bodo tudi letos pripravili številne prireditve. Prva je namenjena predvsem otrokom. Včeraj so odprli laboratorij otroške vedoželjnosti, v katerem se najmlajši srečujejo s številnimi zanimivimi eksperimenti. V celjskem nakupovalnem središču City Center je prvi letošnji dogodek namenjen najmlajšim. Labirint otroške vedoželjnosti so sicer prvič pripravili pred dobrim letom in takrat zabeležili izjemen odziv. Obiskalo ga je kar 1200 otrok iz celotne regije, zato so se odločili, da ga letos ponovijo in nadgradijo. Z eksperimenti in pa z poskusi skušamo približati kemijo in eksperimente otrokom in tudi vrtcem. V ta namen smo povabili oziroma so se prijavili vrtci, šole in pa srednje šole na te naše delavnice, ki bojo potekale vse do nedelje 22. januarja, tako da vabljeni vsi tisti, ki ste še niste odločili, da pridete na ta event in vsekakor zadeve, ki jih je treba videti. Otroci, pa tudi tisti nekoliko starejši, se lahko v laboratoriju sredi nakupovalnega središča seznanijo z eksperimenti, ki so jih pripravile slovenske znanstvene in izobraževalne organizacije. Številne od njih otroci vidijo prvič, pri izvedbi pa lahko, kar je še posebej zanimivo, sodelujejo tudi sami. Želimo na tak zelo poljuden način otrokom prikazati, kako zabavna zna biti ta naša znanost. Največ pozornosti vedno pritegnejo eksperimenti, kjer seveda nekaj raznese, kjer nekaj eksplodira. Prav gotovo zanimivost, kako seveda, če iztisneš pomarančno lupino na balon, kako balon poči zaradi limonena, to je taka posebna, to je tekoč ogljikovodik in zaradi tega to je nekaj, kar vsebuje vsak citrus v svoji lupini in to je nekaj, kar lahko brez problema naredijo doma. To jih strašno navduši, potem navduši jih seveda vse, kar je v zvezi z tekočim dušikom, s katerim so danes delali tudi sladoled, s katerim napihujemo milne mehurčke. Navdušuje jih pravzaprav težko izločim katerega koli, katerih ne bi navdušil. No? Zaradi tega, ker v bistvu nekaj
s čimer so se srečali vsak dan, niso vedeli, da funkcionira zaradi znanosti na tak način, kot funkcionira tukaj. Poleg eksperimentov lahko obiskovalci preizkusijo tudi interaktivne eksponate, kot je na primer tafa, kjer je stol. Spoznavanje s kemijo in znanostjo na način, kot so ga pripravili v laboratoriju otroške vedoželjnosti, je za otroke zelo zanimivo, priznavajo tudi sami. Različne poskuse, tudi z elektriko, no, statično, je bilo zelo zanimivo, super, pa sem bil kar presenečen. Predvsem zanimivo, fajni poskusi, pa prav tako zanimivi. Kateri poskus ti je bil najbolj všeč? Najbolj všeč mi je bil poskus, ko smo napolnili z energijo nekako žogico in potem je sa druge dve ploščici odbijale z minusom pa plusom, ko je bilo. Niti ene nisem poznal. Zelo zanimivo. In kaj nas v City centru čaka v prihodnjih mesecih? Laboratorij otroške vedoželjnosti bo odprt še do nedelje, vsak dan ob 10. in 17. Športna dvorana Žalec je konec tedna gostila prvo odprto prvenstvo v mini rokometu, ki ga je pripravil žalski klub Zelene doline Žalec. Na turnirju z imenom Oki Doki je 33 ekip fantov in deklet do 10. leta starosti v nekaj urah odigralo kar 71 tekem. V športni dvorani Žalec se je prvega tovrstnega turnirja udeležilo 15 kolektivov. Tako dečki kot deklice so sodelovali v tekmah v kategorijah letnikov 2006 oziroma 2007. Prekrasno vzdušje, približno 340 do 350 otrok plus staršev, tako da v dvorani smo imeli pravi živ žal z nekimi 500 ljudmi, tako da mi smo veseli, da so se kljub slabemu vremenu včerajšnjem vsi udeležili, nobena ekipa ni odpovedala, tako da turnir je uspel zelo dobro, upam, da so otroci uživali, kar je pa najbolj pomembno. Kakšen logističen zalogaj je to, koliko ljudi je bilo vključeni, koliko časa ste vse skupaj pripravljali? Zalogaj je bil kar velik, približno 60 do 70 ljudi nas je delali v klubu za ta dogodek, približno 3 mesece smo to pripravljali, naredili smo neki napak, za drugo leto jih bomo popravili, pa gremo naprej s tem turnirjem, tako da bi postal ta tradicionalni turnir. Kako pa recimo ocenjujete kakovost tega turnirja, so se udeležile tiste ekipe, ki gojijo dober rokomet, ali bi še lahko kdo prišel? Pri ženskah smo dobili, so bili vsi najboljši klubi iz Slovenije, sicer mi to ni tako pomembno, kot da prihajajo ekipe, ker za mini rokomet je zelo mal turnirjev, tako da upam, da bomo naslednje leto dobili še kako ekipo zraven. Če pa bo preveč ekip, imamo pa še na razpolago dve dvorani, tako da se lahko pretekmovanje igrajo tudi v drugih dvoranah. Kako pa je drugače razširjen mini rokomet, kot ste dejali, da ni vse posod prisoten? Da je zelo malo turnirjev v Sloveniji, sploh za deklice, fanti imajo neki turnirjev, za deklice pa ne toliko. No. Tako da mi smo se odločili ravno za tega, da imamo in deklice in dečke, da naredimo še en več turnir v Sloveniji. No. Koliko pa je tista najnižja starost, ko že začnejo dečki oziroma deklice igrati mini rokomet? Ja, nekateri klubi, ključno z nami, delamo že v drugem razredu, ne, tako da zelo hitro. No. Pri deklicah, rojenih leta 2006, je zmaga odšla na Hrvaško, v najpetorku pa je bila izbrana članica celjskih mesnin Lara Ermenc. Pri dečkih letnika 2006 so bili najboljši mladi velenjski rokometaši. V najpeterki sta bila Anže Kalan in vratar Luka Kopušar iz Gorenja ter Maj Marguč iz Celja. Tudi pri deklicah letnika 2007 je bila najboljša ekipa iz Zagreba. Pri dečkih, ki so na svet privekali pred desetletjem, je bila najboljša zasedba iz Dola pri Hrastniku. Ali se bo Oki Doki turnir zgodil tudi prihodnje leto? Mi bomo nadaljevali s tem turnirjem, za drugo leto se bomo še boljše pripravili in speljali turnir. Jutri se bo na zahodu delno zjasnilo, drugod pa bo zmerno do pretežno oblačno. Ponekod v južni Sloveniji bo občasno še rahlo snežilo, še bo vetrovno, na Primorskem pa bo pihala močna burja. Najnižje jutranje temperature bodo od -2 do -7, v zatišnih legah severne Slovenije do -10, ob morju okoli nič, najvišje dnevne pa od -5 do -0, ob obali do 4 stopinje Celzija. V četrtek in petek bo zmerno do pretežno oblačno, burja bo v četrtek slabela, v petek pa ponehala.
Toliko o tokratnih dogodkih dneva. Hvala, ker ste nas spremljali. Spremljate nas tudi jutri. Tokrat le še. Lep večer.